Pozdravljeni v oddaji Odmev tedna. Ne, Peter Mrše se ni postaral in postal na pol plešast. Ta teden sem z vami Klemen Ban, izvršni urednik tednika Domovina. Dogajanje minulega tedna bova komentirala z Martinom Nahtigalom. Martin, pozdravljen. Kako si praznoval Martinovo nedeljo? Letos ni bilo sreče, letos delovno, kajti je sopadla Martinova nedelja tudi z volitvami, tako da verjetno tudi ti v pričakovanju rezultatov. Vsekakor. Martinova nedelja je vzela 366 vozniških dovoljenj in prinesla prvo predsednico republike. Policija je 366 voznikom, ki so napihali preveč, začasno odvzela vozniško dovoljenje. V drugem krogu predsedniških volitev pa je Nataša Pirc Musar premagala Anžeta Logarja 54 proti 46, če se izrazimo po športno. Rezultat volitev smo na portalu domovina.je ter v tedniku Domovina podrobno analizirali in pokomentirali. Peter Mrše je v studiu gostil Aljuša Pertinača, Luka Svetina, pa Mirka Majerja in Marka Pavlišiča. Povezave na videe in članke lahko najdete spodaj. Poglejmo nekaj odzivov na zmago Nataše Pirc Musar. V koroškem Kleine Zeitungu so objavili članek z naslovom Ruska dača in Rolls-Royce, življenje nove slovenske predsednice. Petar Pismestrovič jo je pod naslovom Soseda upodobil takole. Za naslovnico tednika Domovine je Natašo Pirc Musar na prestolu narisal Boris Oblak. Urednik tednika Tino Mamić je v svojem uvodniku zapisal: Prestol zmage Nataše Pirc Musar ima 3 noge. 3 nog sestavljajo strici iz ozadja, denar, tudi iz davčnih oaz, ter mediji. S podporo takega trinoga bi na volitvah zmagal tudi Jaka Racman. Urednik portala domovina.je Rok Čakš pa je zapisal: Po 5 mesecih izvrstne Logarjeve kampanje se nam morda njegov izplen ne zdi nič več tako poseben, a pogledano z distance mu je misija nemogoče spodletela za mišji rep, za manj kot kateremukoli pomladnemu predsedniškemu kandidatu pred njim v samostojni Sloveniji. Martin, ti pa si zapisal, da je del recepta za Logarjev neuspeh klasična nevera v desni uspeh. Ja, včasih moram malo bolj paziti, kaj zapišem, ampak drugače pa, jaz mislim, da je bil problem tudi v tem, namreč vse, kar si omenil prej, drži. Kampanja je bila zelo dobra, podpora Nataši Pirc Musar z vseh možnih koncev je bila neverjetna. V zadnjih dneh smo prav opažali tako medijsko, recimo na rekovajih paniko z naslovi takimi in drugačnimi. Vendar obenem se ne morem znebiti občutka, da so desna politična infrastruktura, če temu rečem tako, ne samo stranke, tudi civilna družba in tako naprej, bile vseeno malo v krču zaradi vsega drugega političnega dogajanja, imamo referendume, lokalne volitve in tako naprej. Hkrati pa je bil še vedno neko tisto zrno dvoma, ki je najedalo celo zadevo v smislu, sej v resnici ni možnosti, da nam uspe. Lahko samo dobro izgubi, kar se je na koncu mu dejansko zgodilo. Razlika je bila borih 70,000 glasov pri polovični udeležbi, kar pomeni, da bi z verjetno boljšim sistemskim pristopom na strani desnice dobili kak glas več. Tako da vedno znova računati, da nas bo za volilni rezultat reševala v bistvu slaba volilna udeležba in zvesta baza, je mogoče recept, ki mu je konec v prihodnjih letih. Torej, ni bila problem samo kampanja proti, ampak tudi slaba kampanja zanje. Kampanja po eni strani z vidika Anžeta Logarja je bila dobra. Res pa je, da se jo loti popolnoma samostojno, kar prinaša za sabo določene težave. Namreč popolnoma drugače je, če imaš za sabo neko močno infrastrukturo ali privatne PR agencije, tako kot jih je imela Nataša Pirc Musar, kajti tam je sistem in recept jasen. Tukaj so se pa pač delale določene, ne bom rekel ravno napake, ampak veliko lažje je seveda, tako kot je Tino Mamić dobro identificiral, kampanje brez denarja in brez medijev se greš težje. Oziroma v tem primeru težko, sploh ko se te loti celotna v bistvu medijska scena z redkimi izjemami. Tako da z tega vidika gre Anžetu Logarju in njegovi ekipi čestitati za uspeh. Hkrati se mi zdi pa, da je bila to ena res zamejenih priložnosti. Namreč imeli smo na nek način popolno nevihto, nekega zmerno do srednje karizmatičnega kandidata, dokaj razdeljeno levico v prvem krogu, in tako naprej. Tako da te dejavniki vprašanje, kdaj se nam bodo spet ponovili. Upajmo, da čez 5 let, ne šele čez 10.
Poglejmo zdaj zaključne besede Anžeta Logarja po razglasitvi volilnih rezultatov. Danes smo na začetku nečesa velikega. Hvala za zaupanje. V luči te izjave je zanimivo včerajšnje dogajanje, in sicer Odbor za finance je včeraj popravil vladni predlog novele zakona o dohodnini, pri katerem je Nova Slovenija uspela doseči dvoje, in sicer omilitev obremenitve normirancev, pa tudi nekaj bonusov za družinske člane. Zdaj do kompromisa je prišlo, ker je Nova Slovenija se odpovedala vložitvi zahteve za referendum. Ta zahteva za referendum bi zakasnila sprejem novele zakona, potem pa je SDS tik pred glasovanjem to zahtevo za posvetovalni referendum vložil, in sicer pod to zahtevo so se podpisali prav vsi, z izjemo Anžeta Logarja. No, seveda stvar diši že po nečem drugem, sploh v relaciji s temi njegovimi besedami, vendar kakor sem informiran, gre za preprosto dejstvo, da je predsedniški kandidat si privoščil en teden prisluženega dopusta, tako da včasih pri muhi in slonu je le muha in slon, ne eno in drugo hkrati. Kar se tiče pa predlogov, dejstvo je, da gre ponovno za določeno taktiko, kjer izkušenejše stranke in strukture šolajo zelene politike. Namreč davčna politika mora biti sprejeta pred novim letom, da začne veljati za prihodnje leto. Tako da s tem zavlačevanjem v bistvu se kljub kompromisom celotna ideja Golobove vlade, zaradi katere bi bili in samostojni podjetniki in delno družine in tako naprej na slabšem, zaustavlja. Res je spet, da je to referendumski mehanizem, ampak roko na srce je to edino, kar opoziciji ostaja. Glede na to, da Klemen, vem, da si bil ti pred leta tudi SP-jevc, si zadovoljen s sedanjim stanjem oziroma s temi kompromisi? Jaz kot programer, se pravi, ki ponujam storitve, mi je ta ureditev, da sem normiranec, mi gre zelo na roko, ker praktično moji stroški so nizki, potrebujem računalnik, elektriko, malo ogrejem sobo, da me ne zebe in lahko programiram. Tako da za nas je ta ureditev res idealna. Če bi pa to zaostrili, bi pa konkurenčnost predvsem programerjev padla, ker to delo od doma, ki smo se ga navadili v zadnjem času, gre zelo na roko programerjem, še posebej, ker lahko delajo tudi za podjetje v tujini, ki pa zelo dobro plačujejo. Ja, kar gotovo je z veliko dodano vrednost, kar je v interesu. Tako je. Dobro, zdaj opozicija, torej opozicijski prvak Janez Janša, na njegovo čestitko Nataši Pirc Musar smo čakali kar dolgo, mogoče zato, ker se je pri čestitki Donaldu Trumpu pred 2 letoma prenaglil. Ali pa zdaj upal do zadnjega, da se bo kaj še spremenilo, ampak jaz mislim, da je s temi čestitkami tudi vedno večji halo naredimo, kot bi bilo treba. Dobro, v tem primeru glede Trumpa je bil gospod Janša gotovo prehiter svojo čestitko, vendar po drugi strani se pa vedno šteje in gleda, kdo je komu čestitev, kdaj in kako, in sedaj vedno se poudarja, kadar leva sredina dobi kako čestitko iz tujine, ko je desna sredina dobi nekako v medijih ni tako veliko pozornosti. Tako da jaz mislim, da je to že izvenela oblika, ki je bila včasih veliko bolj pomembna v smislu priznavanja medsebojne oblasti ali prevzema oblasti in tako naprej. Tako da je to še ena stvar, ki se opada, mislim, da v isto malo stvari kot to, da gospod Logar ni prispeval podpisov. Tako da stvar kulture, in mislim, da je prav, da se to po eni strani spoštuje, da se pač čestita zmagovalcu, kdorkoli že je, vendar naslednji dan je nov dan in nova bitka za druge stvari. V zvezi s Trumpom končno so znani rezultati ameriških vmesnih volitev. Zdaj, republikanci so osvojili večino v predstavniškem domu, demokratom je uspelo ubraniti večino v senatu, tako imenovani rdeči val se ni zgodil. Še posebej pa so razočarali kandidati, ki jih je podprl Donald Trump. Je pa Trump napovedal kandidaturo za predsednika ZDA čez 2 leti, pa si poglejmo. In order to make America great and glorious again, I am tonight announcing my candidacy for President of the United States.
Če bi se kandidati, ki jih je podprl Donald Trump, odrezali bolje, bi verjetno imel njegov vstop v predsedniško kampanjo, bi bil bolj gladek, tako pa se zdi, da ima boljše izhodišče še en pretendent za republikanskega kandidata Ron DeSantis, ki je pa na Floridi osvojil gladko zmago. No, gotovo gre tukaj za hitro napoved kandidature, kajti volitve so čez 2 leti in Trump je spet obral to taktiko, da bo on tema pogovora in s tem dejansko bo zasedel medijski prostor, ki bi ga lahko zasedel kdo drug, če bi Trump čakal z najavo kandidature. Dejstvo pa je, da bo naslednje 2 leti še zelo dolgi za obe stranki. Namreč Amerika se približuje recesiji, prvič po zelo dolgem času. In tukaj bo sedaj vprašanje sodelovanja med recimo temu modrim in rdečim zidom. Kajti, če bodo blokade v predstavniškem domu, potem lahko sicer predsednik vlada z dekreti, vendar je to izjemno nepriljubljeno. Hkrati se pa vidi, da ekonomija igra pomembnejšo vlogo, kot so demokrati predvidevali. Namreč, če gledamo, obstaja nekaj raziskav o tem, v kaj so vlagali svoje oglase in tako naprej, in so veliko vlagali v ideološko-kulturne teme, ki pa povprečnega Američana v tem trenutku, ko se sooča z visokimi cenami goriv, ko se sooča z recesijo, z brezposelnostjo in tako naprej, sploh v osrednjih državah ZDA, ga to ne zanima. Ni to predmet nekega diskusije. Se jim je pa to obrestovalo pri mladih volivcih. Gotovo največji obrat mladih volivcev v zgodovini ZDA, ki je v bistvu zadržal ta recimo temu rdeči val. Tako da razkorak med obalnimi državami na vzhodu in zahodu ter osrednjo Ameriko je vedno večji. Tako da bo vprašanje, kaj bo to prineslo v prihodnosti. Podobno kot smo gledali kakšne volitve kdaj v preteklosti v Sloveniji z razlikovanjem med urbanim in ruralnim. Tako da z tega vidika nič novega pod soncem. Je pa zanimivo to, če bodo republikanci vztrajali pri Trumpu, kajti z vsemi aferami, z vsemi zgodbami, ki jih ima in tudi z nastopi, ki so vedno bolj ekstremni, jim na marsikateri volišču oziroma marsikateri državi dela proti uslugo. Kajti gotovo z evropskega vidika gledamo na Ameriko kot neko celovito enoto, vendar so razlike velike. Tako v davčnih politikah, kot v odnosu do določenih tematik in tako naprej. Tako da z tega vidika bo zelo zanimivo gledati tudi, kdo bodo izbrani regionalni in lokalni kandidati na prihodnjih volitvah. Dobro, pojdiva še v Ukrajino. Rusi so se umaknili iz Hersona, ampak so okrepili napade na infrastrukturo, predvsem na elektroenergetsko omrežje. 2 raketi sta padli celo na Poljsko. Bili sta 2 smrtni žrtvi. Če smo lahko rekli, da smo imeli v Evropski uniji vojno na pragu, lahko rečemo zdaj, da je stopila čez prag? Ja, pri tem zadnjem dogodku se vidi ključna moč obveščevalne službe in ključna tudi moč informacij, ki jih mediji projiciramo v javnost. Namreč na koncu sedaj velja razlaga, da je v bistvu prišlo do nesreče, če tako rečemo. Namreč ko Rusi raketirajo Lvov, ki je zelo blizu poljske meje, se potem rakete, ki prestrezajo obstreljevanje, lahko spremenijo pot raket in dejansko se je to zgodilo. Namreč Rusi niso ciljali na Poljsko, vendar se je v bistvu ukrajinska zračna obramba za spreminjanjem smeri in poti ruskih raket bova rekla, zakuhala ta nesrečni incident, kjer sta 2 Poljaka imela izjemno nesrečo, da so se ob nepravem času znajdla na nepravem kraju. Obenem pa pokaže na še vedno trdno oziroma relativno trdno enotnost Evrope in hitro reakcijo, kajti tako je bil uveljavljen 4. člen o nujnih posvetih po državah, ki so ga države realizirale. Tako da z tega vidika se vidi, da smo ohranili v ključnem trenutku hladno glavo, kajti taki dogodki so v zgodovini že sprožili verižne reakcije in z tega vidika je zelo pomembno, da počakamo vedno, da imamo prave informacije. Kot smo tudi na domovini pravilno v bistvu poročali zelo, zelo hitro. Ja, marsikdo se je ustrašil, da bi se lahko ta konflikt iz Ukrajine razširil še, se pravi, v konflikt NATO-Rusija. Kako pa komentiraš odziv slovenske vlade na situacijo in tudi drugih slovenskih politikov? Jaz mislim, da v tem trenutku je bilo res ključno, da se je počakalo, da so vse informacije. Namreč tudi nacionalni mediji že v večerni oddaji poročajo o tem, da je več možnih teorij,
da glede na bližino meje in tako naprej, da gre verjetno za nenamerno dejanje. Tako da z tega vidika je prav, da je pač vlada naredila svoje, kar itak mora po obveznostih do NATO, in da se je počakalo z nekim, recimo temu, hujskaštvom k neki vojni ali kaj takega, kar česar si nihče v resnici ne želi. Dobro, prejšnjo nedeljo smo volili, prihodnjo nedeljo spet volimo, tokrat na lokalnih volitvah, pa si poglejmo posnetek. In ko začutim zrak v pljučih, onesnažen z delce trdimi, ne razumem več zakaj ljubljančati. Spet volili njega in zjutraj stalna obvoznici. Ja, tako so se pošalili na Jankovićev račun v oddaji Kaj dogaja? Martin, koga bomo volili v Ljubljani? Kot Ljubljančan sicer imam kar nekaj izbire na volilnem lističu, je pa res, da glede na zadnje ankete je jasno, da bomo gospodu županu dopustili, da bo še en mandat in na koncu vsaj polnih 20 let župan, kjer pa je vprašanje oziroma je jasno, da se je ta zlata doba argumenta, važno, da se dela, če tudi se krade, se počasi izpela. Tudi državna politika si želi svojega vpliva v Ljubljani, kar se vidi glede na dogovore v zadnjih trenutkih med Svobodo in Jankovićem. Tudi tiskovna konferenca včeraj o reševanju zdravstva. Me zanima, kateri župan si lahko privošči tiskovno konferenco z zdravstvenim ministrom nekaj dni pred volitvami, kjer bosta napovesta sicer nedefinirano, ne čisto finančno jasno in tako naprej pokrito strategijo reševanja res slabega situacije zdravstvenega sistema v Ljubljani. Če to ni predvolilna kampanja, potem ne vem, kaj je. Tako da z tega vidika je očitno, da so sistemske težave, ki se jih ne da rešiti z krediti in z betonom in lepimi cestami, nekaj, kar bomo Ljubljančani sanirali še nekaj desetletij. Gotovo pa je, da je to eden izmed, kot je zdravstveni sistem in kot so drugi sistemi, ki nujno potrebujejo napredek, nekaj, kar aktualni župan slabo razume. Tako da vprašanje je, če ga v prihodnjih letih ravno to ne bo teplo, da bi postal res večni župan, tako kot imamo še vedno nekaj županov v Sloveniji, ki kandidirajo in bodo verjetno izvoljeni že vse od osamosvojitve. Moram pa reči osebno, da se še nisem prav zelo poglabljal v kandidate in v liste za mestni svet. Tako da pravzaprav lahko se mi zdi, da prvič razumem volivce, ki volijo nek nov obraz. Ker recimo zdaj, ko so se pojavili plakati, kampanje, se pravi šport za zdravje, gospoda dr. Muževiča sem spremljal med epidemijo, bil mi je simpatičen, šport za zdravje, kdo ne bi tega hotel, se mi zdi, imajo novi obrazi priložnost tudi v Ljubljani. Konec koncev Tina Bregant je pravzaprav sicer aktivna v prejšnji vladi, ampak lahko rečemo tudi neke vrste nov obraz, tudi kandidati nekaterih drugih uveljavljenih strank so manj znani. Kako pa to komentiraš? Jaz mislim, da je lokalna politika vedno stvar nekega, recimo temu, kompromisa med tem, kaj je na voljo v izbiri kandidatov in kaj si stranke želijo realizirati. Je pa dejstvo nekaj odkrito v kampanji, tudi če gledamo slogane gospoda Jankovića, priznava nekaj to, kar v bistvu se potihem govori že leta. Namreč v vsaki občini je ključna večina v občinskem svetu. Kajti, če imaš večino v občinskem svetu, si lahko potrdiš proračun, realiziraš projekte in tako naprej. In gospod Janković je s tako vehementnostjo lahko vladal zadnjih 16 let, zato ker je imel večino v mestnem svetu, ki je bil v bistvu glasovalni stroj, tako kot je predvideval, da ga bo imel v parlamentu, ko je poskusil se ukvarjati z državno politiko. Tako da z tega vidika, ko bo enkrat gospod Janković izgubil večino in moral sestavljati koalicijo, pride na vrsto ena beseda, ki jo verjetno on zelo slabo prenaša, in to je kompromis, sploh pa politični kompromis. Tako da z tega vidika je vprašanje, če ne bomo v naslednjem mandatu res najkrajšo potegnili Ljubljančani, kajti vsaj ta mantra, da se je nekaj delalo, vprašanje, če se ne bo končala ravno za tega, ker bodo potrebni kompromisi, če gospod Janković ne dobi večine.
Mogoče pa zate vprašanje, kaj ti jaz bivam v enem delu Ljubljane, ti v drugem. Zanimivo je tudi meni vedno to, da se ljudje odločajo kandidirati za četrtne skupnosti in kakšen imajo sploh vpliv. Bolj za šalo kot za res, ker tudi sam ne vem, ampak a sploh veš, kdo kandidira v tvoji četrti skupnosti? Dejansko je imen zelo malo, ne? Tako kot si rekel, kdo sploh želi kandidirati, ja, nekaj jih je, ampak iskreno jih pa ne poznam in kot si rekel, Zakaj? Zakaj je zanimivo? Tako da z tega vidika je vedno zanimivo, kako se ljudje odločajo tudi za lokalne volitve. In tudi to, da se dogaja nenačelne koalicije in tako naprej, vse v smer nekega reševanja, recimo temu življenjskih težav, ki jih imajo ljudje. In tukaj politika občasno, sploh v manjših krajih, se mi zdi, da odigra drugotno vlogo. Točno na to sem se hotel navezati in sicer pogledal sem, kdo kandidira za četrtno skupnost Višnja Gora, ne, to je pač moj domači kraj, ne. Tista imena pa poznam, ne, recimo. Se pravi, je vseeno, kot si rekel, razlika med mestnim pa podeželskim okoljem, ne. Tam je le drugačen odnos, se mi zdi, so odnosi tudi, ljudje se bolj poznajo med seboj, kot pa recimo v Ljubljani. Ja, gotovo v manjših krajih igra vlogo najprej kvalitete posameznika, pa njegova osebna prepoznavnost. Šele potem lahko naredi napako, če se recimo priključi neki na rekovajih napačni opciji, vendar če je kandidat slab, tudi opcija težko naredi nek preboj, se mi zdi. Vsaj v manjših krajih. Tako da bomo videli, očitno bodo lokalne volitve so vedno en tak zanimiv eksperiment PR-ja, posrečenih in manj posrečenih sloganov, plakatov in tako naprej. Tako da mene osebno z tega strokovnega vidika to zabava, če že ne drugega. Pojdiva še na dva pomembna dogodka minulega tedna in sicer vsaka svojo prvo interpelacijo sta prestali zunanja in notranja ministrica. Ja, pričakovano, kajti vlada je trdno v sedlu, kar se tiče večine v državnem zboru. Tako da z tega vidika so 13-urne razprave res vprašanje smotrne porabe časa in energije, ne samo poslancem, ampak tudi vsem ostalih, ki se moramo s tem ukvarjati profesionalno. Morda se celo tukaj bom prvič v življenju strinjal z mladim poslancem Žavbi mi Svobode, ki je dejal, da bi lahko porabili ta čas veliko bolje. Po drugi strani je pa tudi res to, da je to eno izmed redkih orodij opozicije, kjer lahko odpre neko razpravo. Tako da z tega vidika smo slišali to, kar je bila v bistvu zgodba že kar nekaj časa, predsedniške volitve, pošiljanje obvestil na željo kandidata ali ne. Odkriva pa mogoče, oziroma je to simbol enega drugega problema, ki ga ima naša država. Namreč neke stvari tečejo, dokler je celoten tok okrog v rokah ene in iste opcije. Ko enkrat se opcija menja ali ko so vmes v tem toku krogu prisotni ljudje, ki bi radi, da se naredi stvar ne tako, kot se je vedno delalo, ampak legalno in legitimno, potem pride na površje to, da imamo neke stvari resno sistemsko neurejene, slabo urejene in nedefinirane, ker se je delalo skoraj da po nekem običajnem pravu. Tako da z tega vidika je bila celotna, recimo temu, afera okrog pošiljanja informacij o kandidatih nekaj, kar je, kot rečeno, nek signal, da je potrebno marsikaj prevetriti naše sisteme in jih nastaviti tako, kot si jih v demokratični državi želimo. Namreč, da sistemi delujejo, kar se državljana tiče, ne glede na to, kdo je na opciji. Tako da z tega vidika pomembno, ampak bojim se pa, da bo realizacija kot ponavadi izostala, tako kot nekaj stvarih, ki jih imamo v Sloveniji. Se mi pa zdi, da so teme, ki so jih poslanci odprli pri interpelaciji notranje ministrice, le pomembnejše povprečnemu državljanu Slovenije. Saj gre v zadnjem času lahko vidimo porast števila ilegalnih prehodov meje. Ta populistična poteza odstranitve ograje, zdaj lahko se pogovarjamo, je to bil vzrok, pa je posledica zdaj povečano število ilegalnih prehodov, ali je to pač korelirano, ali je pa že sam signal, ne, da bomo odstranili ograjo z meje problematičen in zaradi tega pride več migrantov. No, gotovo, pač ograja, če je kdo kdaj fizično gledal, si ti se spomnil, ko so skupaj v Osilnici na marsikje je bila podrta, ni opravljala svojega dela. Hkrati pa, ko se jo je postavljalo in ko je bila postavljena, je bila močan signal navzven, kajti
slepiti se, da sploh tisti, ki s tem služijo, ne spremljajo dogajanja in vidijo, da tam, kjer je več ovir nastavljenih, če tudi morda mestoma ne delujejo, bodo veliko bolj previdni kot tam, kjer je meja v bistvu odprta. Tako da z tega vidika ima Slovenija en resen problem oziroma naša aktualna politika, da za voljo nekega signaliziranja navznoter žrtvujemo signaliziranje navzven. Tako da z tega vidika je ta razprava, se strinjam s tabo, pri notranji ministrici bila veliko bolj vsebinska in tudi veliko bolj pomembna za običajnega državljana. Vsaj, da so prišle ven te informacije o enormnem povečanju ilegalnih prehodov meja, ki jih imamo, in tudi prosilcev za azil in tako naprej. Tako da z tega vidika slepiti se, da se val migracij ne dviguje samo zato, ker mi živimo v zanikanju, nas ne bo pripeljal nikamor. Sploh, če bo res na koncu potrjeno, da Hrvaška vstopa v Schengen s 1. januarjem, kjer je pa meja izjemno prepustna. Namreč mijo na Bosno in Hercegovino in tako, da je tisto meja zelo zahtevneje varovati kot našo. Tako da v upanju, da bomo zdaj premostili z zanikanjem situacijo do te točke, ko bo Hrvaška prevzela te naloge, je z mojega vidika izjemno neodgovorno. Hvala, Martin. Zdaj pa poglejmo še druge novice minulega tedna. Severna Koreja je izstrelila balistično raketo kratkega dosega v Japonsko morje. Gre za drugo takšno poskusno izstrelitev v 8 dneh. Svetovno prebivalstvo je po izračunih Združenih narodov preseglo simbolično mejo 8 milijard ljudi. Rokometašice Slovenije po porazu proti Madžarski s 25-29 končujejo z nastopi na Evropskem prvenstvu. Osvojile so 8. mesto. Tadej Pogačar je tretjič kolesar leta v Sloveniji. Luka Dončić pa nadaljuje z odličnimi predstavami v Ligi NBA. Ko je komentator na tekmi komentiral, Luka se vzpenja na gore tako, kot da je Tadej Pogačar, se je Pogačar na Twitterju odzval šaljivo objavo. Zabijam koše kot Luka Dončić. To je bil Odmev tedna, z vami so bila Klemen Ban in Martin Nahtigal. Vabljeni, da sproti spremljate portal domovina.je in naš YouTube kanal. V svoji najljubši aplikaciji za podcaste poiščite naše podcaste. Spremljate nas lahko tudi na družbenih omrežjih Facebook, Twitter, Instagram, LinkedIn. Če želite podpreti neodvisno novinarstvo, postanite naš naročnik. Samo še do konca novembra lahko postanete digitalni naročnik po jesenski ceni. Naročite se preko portala domovina.je ali pišite na narocnine@domovina.je. Hvala, da ste gledali do konca. Odmev tedna se vrne čez en teden. Nasvidenje.